Egipčani so prvi razvili sistem sporočanja na daljavo, zametke današnje pošte. Pošta je sprva potovala peš po poštnih selih. V 17. stoletju so že prevladali poštni konjeniki. Skrivna sporočila in ljubezenska pisma so prenašali golobi pismonoše. V 19. stoletju se je pošta selila na vlake in hitre kočije, motorizacija pa je omogočila poštni sistem, kot ga poznamo danes. Čeprav zadnjih 20 let večino sporočil pošljemo po elektronski pošti, v 558 poštnih enotah po Sloveniji še vedno prejmejo več 100 000, decembra pa celo okoli 2,5 milijona pošiljk dnevno. Spremljali smo pot pisma od pošiljatelja do nabiralnika. Tudi iz te pošte, kakor iz ostalih pošt, se vse pošiljke odpravljajo v pristojni logistični center. Logistični center Ljubljana je eden izmed dveh. Pokrivamo pristojnost poslovnih enot Novega mesta, Gorice, Kopra, Ljubljane in Kranja. PLC Ljubljana pokriva približno 330 poštnih enot in približno 70% poštnega prometa v celotni državi. Se pa nahajamo pravzaprav v pritličju poslopja, poslovne zgradbe, kjer v nadaljevanju najprej opravimo delitev pošiljk po posameznih segmentih. To pomeni, da ločimo pakete, pisemske pošiljke in pa pošiljke, katere se zahteva še dodaten dokumentarni tok in jih v bistvu v nadaljevanju posredujemo na posamezna delovna mesta in oddelke. Poštne pakete, ki iz različnih krajev popoldan prispejo v logistični center v Ljubljano ali Maribor, zvečer in preko noči usmerijo naprej. Običajne pošiljke usmerjajo strojno, občutljivo blago pa ročno. To pomeni, da zagotavljamo, ne glede na vsebino, za pakete, ki imajo označeno storitev pazljivejše ravnanje, omogočamo, da vsebina se ne poškoduje in da paketi prispejo do naslovnika, tako kakor je bilo pač dogovorjeno. Pisma v logistični center prispejo v poštnih vrečah ali pismaricah. Ko je pisemska pošiljka od kolegice Nine prispela v logistični center, smo jo odpravili prek viseče tirne železnice na levi strani ali prek pismarnice in dvigala na oddelek, ugotovimo, v kakšen segment sodi. Če je pošiljka, torej pismo, primerno za strojno usmerjanje, jih naložimo na te naprave, govorimo o pisemskih usmerjevalnikih, ki imajo kapaciteto vsi trije skupaj tudi do 100 000 pošiljk na uro, če so naslovi primerni in če je v bistvu oblika, debelina, velikost pošiljke ustreza vsem tem optimalnim pogojem. Pošiljke na vhodni enoti zložimo na tak način, da jih kamera z naslovom prepozna in na podlagi prepoznave naslovnih oziroma dostavnih pošt v smeri enega od ciljev. Dnevno pa lahko usmerimo od 600 000 v začetku meseca, ko je malo več korespondence, pa tudi do 2 milijona in čez na dan. Največ pošiljk strojno usmerimo v novoletnem obdobju,
ko dejansko naprave tečejo skoraj 24 ur na dan. Iz logističnega centra pismo potuje na dostavno pošto. Torej, nahajamo se v prostoru za pismonoše, sicer v logističnem centru, v naši sestavi je 32 pismonoš, tako da pismonoše zjutraj prejmajo na določenih poštnih enotah, svežen z pošiljkami, ki pritičejo tistemu dostavnemu kraju. Ko pismonoša dobi pisma, prebere naslov in v svojem dostavnem kraju razdeli pošiljke po obhodnem redu. Pošiljka od kolegice se vloži k hišni številki navedeni na potovniku, s tem prihranimo določen del časa in pa dejansko omogočimo, da dostavljači odidejo oziroma pismonoši odidejo na dostavo prej in da so pošiljke še prej pri strankah oziroma takrat, ko si stranke to želijo. In kdaj ste vi nazadnje odposlali svoje pismo?